Dobro večer. 701 20. vas pozdravljamo v video spotnicah in to dve leti danes neprekinjeno. Ampak vse skupaj se je, tega ti ne veš, začelo leta 2000, 1. marca, takrat v 35-minutni verziji oddaje in takrat s 13 predlogi video spotov. Video spotnice so svoj čas bila glasbena oddaja razdeljena programa RTV Slovenije, ki je dnevna oddaja na dnevni bazi, pravi 365 dni v letu je trajala, ne, vsak dan ob recimo temu prime time-u drugega programa RTV Slovenije, 19.30. Prinašala je, kot samo ime pove, video spotnice, ne, nabor slovenskih domačih videospotov, ki so v tistem času bili aktualni za našo redakcijo. In zdaj le bosta Primož in Tomi pokomentirala petkovo še zmeri aktualno lestvico, trenutno še brez vas. Brez. Ampak to se bo spremenilo najbrž. Deseto mesto imamo mlade Foxy Teens, pošli mi poljub. V devetem majčkem starejše Par Dancers. Sama oddaja kot oddaja je iznikla iz ideje urednice razvedrenega programa Miše Mok. In je v bistvu njena ideja povzročila popolno renesanso snemanja slovenskih videospotov. Ne samo le za tisti čas, nego nasploh. Količina spotov, katere smo proizvedli, je res bila enormna. Včasih po 2-3 spote na teden smo snemali, včasih več nismo vedeli niti za koga snemamo. Toliko hitro se je odvijalo, da nismo tudi se mogli niti pripraviti na spote. In vem, da veliko krat se je zgodilo, da 10 minut pred snemanjem nismo imeli niti ideje, niti prostora, niti nastopajočih, ampak smo veliko krat improvizirali in ta improvizacija nas je včasih popeljala še v neke bolj nore ideje. Prvi video spot, ne moram se spomniti, bilo jih je naenkrat toliko, da je bilo res ogromno, ne. Jo, kje si? Ja, kaj zdaj, tukaj v Postojni sem, na sred gozda. Kva pa delaš na sred gozda, to je spet kakšna zaporniška fora, ali ne? Kaj pomeni biti voditelj video spotnic? Pomeni biti, imeti svoje mnenje. Bili smo posebni tudi v tem, mislim, da nismo bili, bili smo pametni, pa nismo bili pametnjakoviči, pa večinoma nismo bili zdaj, ne vem kako, blazno izobraženi, ampak vsem smo pa nekako, smo ful zahtevali več, naprimer, nismo hoteli sponsor, da pač glavni problem bo, da mi nismo hoteli reči, Siddhartha je the best, ne, ker so vsi pač vedeli, Siddhartha so poslušali in tako naprej, mi smo hoteli reči nekaj čist drugega, kar noben ni gledal, ne, nekaj, kar so rekli, o, to je pa ful brez veze, Sebastian ali karkoli že bilo, smo mi rekli, ne, lej, to je ful noro, ne. In šli smo nazaj in zbirali prvi slovenski boy band, smo rekli, temo ga njih povabiti, ne. In kdo so to? Ja, Game Over niso, ne. Ne, to so to zadnji boy band. Groove on the Move tudi niso, ne. Ne. Ja, Napoleon tudi ne. To je prvi, najboljši in edini slovenski boy band, New Swing Quartet. In smo mi probali ven iti iz tega in ljudi s tem sprovocirati in hkrati delati sceno večjo, kot je pač bila, ker dejansko scene ni bilo, ne, treba je bilo narediti in o njej toliko časa govoriti, da se je v bistvu spostavila, ne. Je obdobje, ko so video stopnice kraljevale pač na RTV-u, to so bili vsekakor zlati časi za nas, ki smo v bistvu nekako tudi sprožili, da so se sploh videospotnice v bistvu skreirale. Kajti nekje tam v sredini 90-ih sva jaz, Andrej Štritov in Boris Bele, smo nekako malo sprovocirali RTV, da bi nam v bistvu pomagal pri produkciji spotov. Mi smo takrat bili pač mladi, nadobudni filmaši, jih smo končali svoj prvi celovečerec na film. In seveda ta fascinacija je bila še vedno prisotna in pač želeli smo delati več. Ne? In dokaj hitro se je zgodilo to, da je pač RTV imela na lagerju kar nekaj videospotov, niso pa točno vedeli, kaj bi z njim počeli. Tako se je v bistvu nekako rodila ideja, da pač je treba imeti pač neko oddajo, kjer bi tudi pač ti videospoti prišli na dan. Projekt je vodila Mojca Mavec. Mislim, video spotnice. Joj, mislim, kaj ste naredili s te vdaje? Mislim, da je bil delovni naslov takrat še celo video štenge, ampak zaradi slovnice seveda to ni šlo skozi. Torej smo potem video spotnice nastali. Delali smo pilotsko vdajo in iz te pilotske vdaje potem kar naenkrat resna vdaja štartala dnevno. Vdaja je bila zelo nepretenciozno postavljena in tudi zelo low-key. Tudi tehnično je bilo tako, da
telefonska številka, na katero se je glasovali, bil to ena stara Nokia, ki smo si jo mi podajali, vsak večer je dobil nekdo pač to nalogo in si ti fizično dvigal telefon, zapisoval glasove, SMS-e si jih lahko shranil samo 10, si jih moral sprot brisati, tako da tako je glasovanje potekalo. Ne. Na podlagi tega se je sestavila lestvica, jaz takrat nisem pripravljal nobenih scenarijev, ampak je dejansko prišla je lučka, ti si vedel, kjer bo naslednji videospot in si blekno in vse se tudi včasih na posnetkih vid, da si tudi sovoditeljco presenetil s kakšno izjavo, ker je bilo, ne. Kjer je bil kriterij? Bila bolj pomembna glasba ali videospot? Bila je pomembna glasba v simbiozi z videospotom. Dost folka tripa ravno na to, da vidi na televiziji neke fante, ki se ukvarjajo z glasbom, pa jih vidijo na cesti in rečejo, to so pa tisti. Zdaj, če bi samo prek radijskih valov mi promovirali te stvari, pa prek tiskanih medijev, po moje ne bo to učinkovito kot prek spota. Ne. Takrat sem se jaz kot urednik in člani moje redakcije vzeli za pravico, da mi tudi kot v času panka imamo neko takšno komisijo za šund. Kar pomeni, da res šundovski spoti niso hodili na našo lestvico. To ni bilo pomembno, so bili pop izvedalci, so bili alternativni izvedalci. Ko je Klemen izdal svojo famozno ploščo in že takrat so Perfo Production skupaj z Andrejom Štritofom naredili splot za Hešpičke, sem se jaz predan smo splot dobili ta spot v roke, da bi ga pogledali, sem mu rekel, da mi, če mi lahko. Takrat je bilo zelo popularno na MTV-u, da v času do 8 ure spoti hip-hoperev ameriški so bili z piskom ozvočeni, se pravi, na vsako kletico je bilo pi, pi, pi. In mi res se dobimo spot v dveh različicah in mi furamo. In meni zdi, da je spot na lesi bil na 3-4 tedne, preden je prišel na prvo mesto. Ko je prišel na prvo mesto, ko smo mi objavili spot, se pravi brez piska, z vsemi kleticami, z tovrstnimi opolskimi besedami, se je usul plaz na televizijo. A pa pazite, ljudje so klicali, ne radi te izgovorene besede, pi, ampak zato, ker so šle zdaj ob te besedi opazili, kaj on počne, in so nas kritizirali, kaj pa ti psi delajo, kaj pa delajo z napihljivo lutko. To je nevrjetno. To je ančka, ne, ta to je napihljiva lutka, to je nevrjetno, kako, kako vpliva vizualni medij. Nihče nas ni klical zaradi te besedne zveze, nego kaj on počne. Se pravi, ko je bil pisk, tega niso opazni v spotu. Seveda, delati na filmsko kamero je takrat predstavljalo pač tudi neke svoje določene stroške, kajti film je pač en medij, ki si ga vedno moral in kupiti, in razviti, in spraviti v neko video obliko, kjer si ga potem kasneje editiral. Mislim, mi smo lahko včasih od tega živeli. Ne? Danes je to zgolj bolj hobi. Ste imeli kakšne težave zaradi kakšnih vaših izjav? Ja, seveda. Rebeka Dremelj. Direkt mi povej, a niste, kako so te lahko fotkali, če smela roko čez? Niso objavili tistih fotografij, fotografije, ker sem jaz zgoraj brez obstaja. Grozno, grozno je bilo, grozna oddaja. Kleman bi moral biti, pa Rebeka Dremelj, seveda bi se pogovarjali o zlatih rokavičkah in tako naprej. Ne? Ampak Klemna seveda ni bilo. Ne? Seveda te pusti na cedilu, ker je pač iz Trnovega in je daleč do sem. Medtem, ker Rebeka Dremelj seveda je profesionalka in pride kamorkoli, tudi tako oddaja, kot je bila naša. Ampak jaz seveda sem imela scenarij že narejen in jaz nisem spustila ne, Rebeke Dremelj do konca in je bilo njej po moje grozljivo mučno. Klemna sem potem dobila na telefon, tako da on se je po telefonu oglašal. Svetka bilo je malo preveč napeto, kot ker če bi bil Kleman bi bilo bolj zrahljan in to je bila naprej taka oddaja. Urša, ne veš, ker smo mi zdaj tle v tej oddaji, imam pa čest občutek, kot da si ti mene iz Brežic pripeljala sem zaradi nekega... Da si tako zelo negativno napirjena proti meni. Čisto, pač če jaz tako hočem razčistiti, da je mid cash baby. Zelo tako slab, recimo, feeling do mene, ne? Ampak jaz v resnici nisem slaba oseba, po mojem mnenju. Ne, jaz tebe občudujem, glih zaradi tega, ker vsi mislila, da si ti cash baby in mene zanima, a si ti cash baby, kako ti dobiš vse te sponzore in vse to? Jaz sem zelo veliko vedela v videospodnicah, ker sem bila najprej fenica. Čista fenica in nisem hotela iti na televizijo, ampak sem hotela iti prav v videospotnice. Tako da jaz sem poznala zelo velik videografije. Tudi že na audiciji sem probala z Dagijem pa s Petrom vodot. Tako da jaz sem najraž delala s Petrom. Nekako sva se pol midva tudi iratala ta duo, je bil nerazdružljiv. Seveda je pa z drugimi, ne, pa pač z enimi je bilo lažje delati, z enimi težje, z enimi si se ujel, z enimi se nisi, ne, ker sta bila še šjama, je še bila. Mislim, ni bila zdaj kemija pri vseh enaka, ampak načeloma se mi zdi, da je to tudi bil čar videospotnic. No. Kaj
Primi ja, no, kaj imamo zdaj? Znači, Elvis Presley. Okay, dajmo Elvisa, dajmo Elvisa. Love me tender. Holy love me sweet. Never let me go. Poglejte tega. Še vama itak rekla, da Miha ne zna plesat. Kdo ne bi njega vzel odajo? Mi lahko poveste. Poglejte. Odaja je še zmer imela vsebino, imela voditelje, ki so bili tako raznoliki, da si ti pač gledal, kaj bo se zgodil. Ne? Leklele so vsi voditelji in vsi te pogrešamo, veš? Tako da bi lahko letela. Ej, povej mi, Jadranka, kjera vdaja ti je tako posebej ostala v spominu? Kaj? Ja. Fuk mile. Juli, se zvega to govata, se že v etru, a ne? Ja, valjda se v etru. In jaz mislim, da bi se morali več delati na tem, na pozitivnem, pa delajo napako tudi izvajalci. Ne? Izvajalci med sabo si niso priznali, kdaj je kdo kaj dobro naredil. Ne? In če izvajalci med sabo govorijo, da slovenska glasba ni v redu, da on izvajalec je trapas, da on si ne zasluži, da on ima veze, da ne vem kaj, potem tudi publika ne more to nikakor vzeti za svojo glasbo, pa stvar gleda s poštovanjem. Ne? Mislim, da marsikdo se je v tistem obdobju pač ali potono ali pa nekako prišel na površje. Včasih sem mal pogrešal kakšen takšen izziv. Vem, da sem v enem intervjuju tudi izjavil, da bi ful posnel za Simono Weiss, recimo. Ne. Ni menilo dva dni in me dejansko Simona poklicala in sva bila na kavi. Če bi danes, kaj pa vem, ne vem, moram priznati, da imam toliko drugih izzivov na drugih rečeh, da sem zelo izbirčen, kar se tiče recimo glasbenih spotov. To je danes zame, je to kot nek desert. V zlatih časih si ti rabil tri naslovence, par Mario si se moral pojaviti, pa če si na video spotnice prišel, pa na tri radijske oddaje, pa je Slovenija vedela, da si ti nekaj novega naredil. Ampak zdaj tega ni, ne? Zdaj pa tega ni. Zdaj so pa... ni treh... Vem, to se je spremenil. In to je težava, ki jo... Glasbenik ali pa sploh, ne? To je težava, ki jo izvajalci ne razumejo, še zmer računajo, da bi morala založba to pa to narediti, da bi moral medij za njih narediti to pa to. Ne, časi so se spremenili. Najdi svoj nov kanal, nov način. In tle je največji, kako do ljudi prideti in ta vdaja je bila platforma, ti si lahko imel Sebastijana, zraven si imel pa Rodoljubec, ki so bili fantje oblečeni v neke kostume, pa mislim, malte ne z motorkam šibali krok, ampak to je bilo na isti lestvici in ti si to gledal in na ta način se je ljudem tako širil spektr, se ti kakšna stvar ni bilo všeč, ampak lahko da si ti Sebastijana prešal to na neko drugo stvar, mogoče ne v tistem trenutku, ne, pa mogoče ne čist javno, ampak lej, doma si pa zavrtel neko stvar, ki ti jo prej nikoli ne bi najdel. Ne vem, zakaj je uspel, zakaj je ratal, kako pač čas je bil točno tak, 2000, v pravem času mehna oddaja, ki se ni kontrolirala in se je pol zgodil nekaj, kar ni noben pričakval in je ratala večje od same sebe, ker za 1% gledanosti, da ima še tak vpliv in da še danes se te spomnijo, tisti, ki so s tabo odraščali, pa zdaj že delajo, ne vem, magisteri, ne, se spomnijo, da so te gledali na televiziji, pomeni, da je bil vpliv. Ne. Tako da danes v tej obliki, kar se išče, kar se dela, absolutno ne. A počak še enega bom, če lahko. Dobar, pa takole. Kje je bil pa najbolj bizaren izvajalec, ki ste ga imeli na lestvici? Najbolj bizaren je bil, pa mislim, na lestvici sami kot lestvici nismo imali bizarnih preveč izvajalcev. Na lestvici kot lestvici. Imeli smo pa izvajalce, ki so res bili bizarni. Rod Stjot. Ne, Rod Stjot. Aleš Rod. Ampak vemo, kje je Rod. Aleš Rod. In še enkrat tudi glede tega pohvalil tudi video spotnice, da je izključno slovenska glasba, da damo nekako priložnost slovenskim izvajalcem. Vem Vlado Jeremić. Pa Vlado Jeremić je oseba, ki se je prijavila za mlado sceno MMS-a. Potem Zverina band. Da ne govorimo, Rodoljubec. No, Rodoljubec so bili na lestici, oni so res bili najbolj bizaran band. Oni so res bili na lestici, in pazite, na lestici z video spotom Zena Cvitkovića.